prava na tekmo za Sevilijo, ki je potekala po ostalim tekmu. Po pripravo dobri, ki smo naredili, smo mentalno in psihično ter fizično dobro pripravljeni na sportnjem, ki nas čaka. Zavedamo se odgovornosti, povenem pa to se nam daje tudi čast in en privilegij, da smo lahko razmišljali o tako pomembni tekmi čez zimski odmor. Enostavno z naše strani je bila priprava na tekmo maksimalna, kar je v tem trenutku mogoče, tako da smo lahko prepričali, da pripravljeni pričakujemo nasprotnika na večji tekmi. Tako je, vsi vemo, da nas čaka ena pomembna tekma, zgodovinska za Maribor. Vemo, da bo težko, ampak mislim, da smo se dobro pripravili in upam, da smo zelo dobro pripravljeni na jutrišnji odmor.